cannot play. Jojo, Marko, živo pozdravljen, kako si, kako gre? Lep pozdrav v Celje, a je tako sončno tam kot pri nas v Ljubljani? Ne, Matej, zdravo, tukaj, ja, ne vem koliko sončno v Ljubljani, tukaj je še kar v redu. Pri nas je čudovito vreme zdele in me zelo mika je tven, ampak dejva mi da oprav to najno delo najprej spregovoriti nekaj besed o trade deadlineu, prestopnem roku, ki se izteče danes ob 20. uri po našem času. Po koncu prestopnega roka ne spregledajte tudi naše kratke analize tega prestopnega roka. Takoj po 8. uri bomo posneli podobno kot tale napovednik eno kratko analizo tistih največjih premikov. V soboto po tekmi Slovenija-Rusija pa z Blažem tudi analiza začetka kvalifikacij za svetovno prvenstvo, ki jih je Slovenija začela izjemno zgodovinsko prvo zmago proti Hrvaški. Upajmo, da bodo nadaljevali na podoben način. Marko, mene tale Kekova Slovenija, tale verzija Kekove Slovenije malce počasi že spominja na tisto Kekovo Slovenijo, ki je 2010 odšla na svetovno prvenstvo, ampak o tem več v soboto. Ja, ko me čakamo to analizo, spet lahko z užitkom spremljamo to reprezentanco in podcasti bojo verjetno dosti bolj pozitivni kot prej. Ko so zmage, smo pozitivni, ko so porazi, smo negativni. To je narava navijačev, kaj čmo, tako je. Skratka, o tem več v prihodnih podcastih, vi pa nam lahko pomagate s kakšnim všečkom tega posnetka, naročnino na naš YouTube Sport Info C kanal ali pa katerokoli drugo platformo, če nas poslušate na Spotifyju, Soundcloudu, iTunesih, všečki, ocene, naročnine in seveda komentarji so dobrodošli, zaželjeni, z veseljem vse preberemo in smo seveda hvaležni za vsak všeček in naročnino. To je to, Marko, mislim, da nisem nič pozabil, ne, da greva na najin pogovor o prestopnem roku. Ja, deva iti zdaj na najbolj zanimiva imena, predvsem za Dallas in Miami, ki najbolj zanimajo slovenske navijače. No in preden začnemo z imeni za Dallas, bi rad poslušalce samo spomnil, da je Porzingisova najljubša pozicija center. In če bo Dallas pripeljal centra in bo mogel Porzingis spremeniti pozicijo, mogoče to ne bo najbolj idealno niti za njega, niti za Dallas, ampak za izboljšavo ekipe se vsi poskusijo prilagajati in upam, da se bo Porzingis tudi. In prvo ime je Drummond, ki trenutno igra v Clevelandu. Ja, ni ravno prvo ime, je pa najbolj realno ime za Dallas. Je igralec, ki bi ga s kakšno menjavo lahko dobili. Prvo ime pri Dallasu je pa verjetno John Collins, to je tisto ime, ki si ga najbolj želijo. Igralec, ki igra na položajih 4 in 5, zdaj to sezono več 4 kot 5, lansko sezono več 5 kot 4, letos Capela seveda uspešno začenja na položaju 5 v Atlanti. Ampak zelo dober pick and roll igralec, ki lahko agresivno napade obroč v pick and rollu in obenem tudi zadane trojko, igra pick and pop in igralec, ko si omenil seveda Porzingisa, ki bi ravno s Porzingisom dobro sodil na parketu, ker bi se lahko namreč izmenjevala v napadu na položaji 4 in 5, prav tako pa isto počela v obrambi, namreč sta igralca, ki lahko igrata skupaj. Zato seveda interes Dallasa ne preseneča. Je pa treba seveda takoj tudi povedati, da Johna Collinsa in to tudi vsi dobro obveščeni viri poročajo, Dallas ne bo mogel dobiti in ga bo Atlanta, če ne bo prišla kakšna tako imenovana Godfather offer, torej ponudba, ki jo ekipa ne bi mogla zavrniti, mladi igralci nadarjeni, zraven še piki, skratka, bajno bogata ponudba, če ne pride do take ponudbe, bo John Collins ostal, zato Drummond je tista bolj realna opcija, ampak tudi manj primerna, slabše sodi v napad Dallasa, vsaj glede na trenutno postavo in tukaj bi lahko več problemov nastalo. Jaz mislim, da Collins ne bo treden, ker ta Godfather offer, o kateri govoriš, ne verjamem, da bo prišla. Poleg tega Atlanta še nakazuje, da bi Collinsa vseeno hotela podpisati, tako da
Jaz mislim, da bo Konji skoraj stal tam, kjer je. Drugo ime, ki bi bilo zelo zanimivo tudi za Dallas, je pa Aaron Gordon. Aaron Gordon iz Orlando Magicov je izrazil željo potem, da bi bil tradan. Tudi on bi dobro sodil skupaj s Porzingisom, lahko dobro igral skupaj s Porzingisom na parketu, on je pa bolj šterka kot petka, ampak v obrambi bi lahko pokrival trojke, šterke, tudi nekatere petke. Je dober obrambni igralec, ki lahko v obrambi menja položaje, pokriva več, predvsem tiste višje igralce na krilu in pod obročem, ampak več različnih položajev, vendar tudi pri njem lahko rečemo podobno kot pri Johnu Collinsu, vsaj ko se gre za Dallas. Mislim, da je bolj realno, da bodo Magici tradali Aarona Gordona kot Atlanta Johna Collinsa, ampak Dallas nima na voljo dovolj dobrih tako imenovanih assetov oziroma košarkarskih dobrin, da bi lahko izpeljal menjavo za Aarona Gordona. Dallasu manjkajo predvsem piki. Predvsem first round piki, izbori v prvem krogu nabora, teh namreč nimajo do leta 2025. Izkeširali so se, če rečem po domače, v tradih za najprej Dončiča, potem pa še Porzingisa, in ja, do leta 2025 nimajo na voljo nobenih first round pikov, imajo second round pike, te so precej manj vredni. Dan danes pa vemo, v NBA ligi, če želiš izpeljati kakšen resen trade za kakšnega zvezdnika, superzvezdnika, poglejmo recimo zadnji trade za Hardna, niti ni bilo kakšnih gromozanskih imen, zvezdniških imen, tradenih za Hardna, je bilo pa tradenih malo morje pikov izborov na draftu v prvem krogu kvalitetnih izborov v naslednjih letih, in to je tisto, kar ima tudi nekje najvišjo ceno, in tega Dallas nima, zato tudi Aaron Gordon, mislim, da Marko, ta menjava ni realna. Ne, res je, mislim, da je realna v smislu, da bo zapustil Orlando, ampak da bo šel Dallas, pa ni realna. Mogoče bo šel v Boston, ki rabi eno dobro štirko, čeprav tudi tam se noče ločiti od svojih najboljših igralcev. Gremo naprej. Dramonda sva omenila kot tisto realno opcijo za Dallas. Dramond je sicer resen kandidat za buyout, če Cavaliersom ne uspe izpeljati trejda do izteka prestopnega roka, torej v naslednjih nekaj urah, bodo verjetno odkupili njegovo pogodbo, potem bo pa prosti igralec in bo lahko odšel, kamor bo hotel, in tukaj sta glavna kandidata Los Angeles Lakers in Netsi, torej dva kandidata za naslov. Zato Dallas, če bo želel pripeljati Dramond, da more nekaj ponuditi, ampak ne preveč seveda. Dramond ni igralec, ki bi lahko drastično spremenil sezono Dallasa, bi pomagal v skoku, je zelo dober v obramnem, tudi v napadalnem skoku, ampak vsaj do sedaj v karieri ni bil dober pick and roll igralec, ni dobro napadal obroč, tako kot Porzingis nima ravno najboljše centerske tehnike, zraven pa še nima dobrega meta iz razdalje. Je precej limitiran igralec, skoko bi pomagal, drastično ne bi nič spremenil. Je pa realna opcija, ki bi malce ukrepila to šibko točko Dallasa, eno od šibkih točk Dallasa, to sezono v prostoru pod obročem. Ampak Matej, zdaj, ko si opisoval Dramonda, se mi zdi, da si opisal malenkost boljšega Bobija. In na edini smiselni trade za Cleveland se mi zdi, da bi on vzel kakšnega igralca, ki ima daljšo pogodbo Dramonda, in Dramonda pač poslal v drugo smer za uslugo, ker je Cleveland prevzel nase daljšo pogodbo, dobil še kakšen izbor na draftu, ali druga runda, ali celo prva, čeprav mislim, da to ni realno. V nasprotnem primeru pa Dramonda verjetno čaka odkup pogodbe in odhod, kot se reko, Lakers ali pa Netse. In vse kaže, da odhod, skorajšen odhod, čaka tudi Kyle Lowrya. Toronto Raptors so ena od ekip, ki očitno resno razmišlja, resno planira rebuild, torej, da bodo začeli z izgradnjo neke nove ekipe, prej pa morajo seveda razgraditi to ekipo, in eden od glavnih kandidatov za menjavo,
tudi eno od najbolj zanimivih imen v tem prestopnem roku je Kyle Lowry iz Toronto Raptorsov, odličen organizator. Tukaj je pa eden od glavnih kandidatov za njegov prihod Miami Heat, Dragičevi Miami Heat, drugo moštvo, ki se omenja kot resna opcija, so Sixersi, s tem, da ima Miami to sezono precej več težav. No ja, zdaj po poškodbi Embiida, tudi Sixersi v malce bolj negotovi situaciji, ampak toliko težav kot Miami je verjetno v tem prvem delu sezone imel samo Dallas, pri Miami se pa težave s poškodbami nadaljujejo tudi na žalost pri Goranu Dragiću po tisti izjemni tekmi proti Bullsom, ko je v zadnji četrtini dosegel 20 točk, Dragon pokazal zobe, bruhal ogen, spomnil na tisto legendarno četrtino proti Spursom 11 let nazaj že sedaj v playoffu proti Spursom, ko je dosegel 23 točk, ampak potem je pa sledila spet neka lažja poškodba, težave s hrbtom, ima zdaj že nekaj časa, zadnjih par tekem ni igral, Miami vpisal dva nova poraza, ob tem pa Tyler Hero, ki je letos začel v prvi peterki, za katerega so predvidevali, da bo lahko kot combo guard nekako v prvi peterki opravljal vlogo Dragiča, ki potem večino tekem zaključuje. Hero ni naredil pričakovanega napredka, pravzaprav v primerjavi z lansko sezono je nazadoval in ja, potrebuje Miami v prvi peterki konstantnega, konsistentnega organizatorja, kar bi Goran lahko bil, ampak res na žalost. Tudi mene to skrbi, te njegove težave, konstantne težave s poškodbami, zdaj po tisti seveda poškodbi v finalu proti Lakersom. To sezono tudi, zdaj mislim, da je že 11-12 tekem izpustil od nekaj več kot 40 odigranih, tako da potrebuje Miami neko ukrepitev tukaj. Goran je še vedno izjemen, odličen, ko je zdrav, ampak nažalost, ja, v zadnjem letu nima sreče zdravjem in to je verjetno tudi eden od razlogov, da zdaj Miami razmišlja o okrepitvi Kyla Lowrya, ampak tukaj je pa treba tudi povedati to, da recimo je Goran v tem zadnjem playoffu do poškodbe na prvi tekmi finala odigral boljši playoff kot Kyle Lowry kadarkoli v svoji karieri. Goran je v zadnjih dveh letih, dveh pa pol letih bil boljši igralec od Kyla Lowrya. Spomnimo se v Houstonu 2011-12 je Goran Kylu Lowryju nekako vzel mesto v prvi peterki in bi bilo zdaj zanimivo na koncu karijere, če bi Kyle Lowry nekako vzel mesto Goranu Dragiću v ekipi, ker če tradajo za Kyla Lowrya, to bo verjetno pomenilo tudi, da mu bodo poleti ponudili podaljšanje pogodbe, kar pa bi pomenilo, da ne bi izkoristili te tim opcije za Gorana Dragića naslednjo sezono, ki jo imajo. Oni imajo namreč možnost prekinitve pogodbe po tej sezoni, tako da ima to lahko neke dolgoročne posledice, obenem pa sem že kar malo dolg, ampak samo to bi še dodal, Kyle Lowry je star isto kot Goran in v svoji karieri, če gledamo njuno kariero, je verjetno Goran bil bolj zdrav, bolj zanesljiv, več igral kot Kyle Lowry, ampak ne pa ja, v tem zadnjem letu, tukaj je pa ta sreča malce obrnila Goranu hrbet. Ja, res je, preden grem na to situacijo, ki se zdaj omenil, dajmo samo spomniti, da je Goran prevzel takrat v Houstonu štartno mesto kot play, zato ker se Lowry poškodoval. Potem pa je Goran dobesedno eksplodiral, statistiko je imel res zelo, zelo dobro in normalno, da Lowry po vrnitvi iz poškodbe je začenjal v sklopi. In kot si rekel, ta situacija se zdaj lahko obrne. Zdaj za Lowryja vemo, da si želi po tej sezoni dvoletno pogodbo, nekje okoli 25 milijonov na sezono. Mislim, da mu Miami to lahko ponudi, mogel bi se pa odpovedati res zelo, zelo veliko igralcem, predvsem tudi mladim igralcem, nekih pikov oziroma naborov, izborov na naboru Miami ne more ponuditi Torontu, lahko pa mu ponudi mlade igralce, s čimer bi dejansko lahko Toronto začel rebuild, recimo Robinsona ali pa Kendrick Nana, tudi mogoče oba.
za to, da izenači plačo, bi lahko dal zraven Olinika ali pa Igudalo, ampak to je že dejansko ena tretjina oziroma polovica njihove klopi in tudi en štartni gradec v Robinsonu. Koliko boljši bi v tem primeru bil Miami z Laurijem namesto recimo z Robinsonom, Igudalo in Olinikom ali pa brez Kendricka Nana namesto Olinika, to je res težko vedeti in če bo Olinika, ki je rezervni center poslali v Toronto, se omenja, da bi radi v Miamiju na mestu centra videli LaMarcus Aldridgea. Ja, res je. LaMarcus Aldridge je eden od kandidatov, resnih kandidatov za prihod v Miami. Tudi on je, tako kot Drummond, kandidat za buyout, za odkup in Miamiju ne bo potrebno dati veliko. Zakaj Laurija, tako kot si dejal, pa bo Toronto pričakoval, želel precej več in seveda njegove pogodbe ne bodo odkupili, tako da bo potrebno izenačiti in dati kar precej. Zdaj, ko govorimo o Lauriju in Dragiču, oba lahko igrata tudi skupaj. Mislim, da bi v tem primeru še posebej, če bi morali recimo poslati Robinsona in Nana še v tem tradu v Toronto, da bi Dragič, Lauri, Jimmy, Bam, če gledamo samo te glavne štiri igralce, konkurenčna postava na vzhodu vsekakor, za naprej, za naslednjo sezono pa to seveda potem postavlja, če pride do tega trajda, prihodnost Gorana Dragiča pod vprašaj in bo vsekakor zanimivo videti, kaj se bo zgodilo tukaj, analize bomo delali še kasneje. Če pade trade z Laurijem v vodo, je tukaj še eno sorazmerno, dajmo reči, veliko ime na trgu, in sicer Viktor Oladipo, ki je trenutno v Houstonu, letos mu poteče pogodba, Miami je zainteresiran za njega, ne toliko kot za Laurija, in Houston želi za Oladipa kar precej, predvsem zato, ker ga je dobil v tradu s Hardnom. Jaz mislim, da prav dosti za njega ne bodo dobili, še posebej zato, ker si Oladipo želi max pogodbo, vendar v nasprotju z Collinsom, ki si tudi želi max pogodbo, je Oladipo starejši, ima zgodovino resnih poškodb. V tem trenutku ekipe ne vejo, kako bo igral po podpisu naslednje pogodbe in mislim, da bo Oladipo, če končal Miami ali kje drugje, trejdan za zelo, zelo malo. Ekipe vejo, da se ga mora rešiti danes do 8. zvečer, če ne, mu poteče pogodba in Houston za njega ne dobi nič. In Houston seveda želi zan predvsem pike, če gledamo seveda ravno ta trade za Hardna in kaj so dobili zan, gredo v rebuild, v izgradnjo nove ekipe, tako da želijo predvsem obogatiti svojo že tako sedaj bogato blagajno pikov, izborov na naslednjih draftih. Ti si omenil Viktorja Oladipa in Miami, tudi z Dallasom so ga posredno nekaj povezovali. Dallas je bil zainteresiran zan že pred leti, potem je sledila poškodba, težka poškodba, po kateri pa preprosto ni več bil tako dober kot pred poškodbo. Sedaj ne igra več na tem nivoju, tako da jasno je, da je na voljo. Lonzo Ball je meni recimo bolj zanimiv za Dallas. Mislim, da bi lahko bil zelo zanimiv zdaj, ko je popravil met, ko je postal zelo zanesljiv catch and shoot igralec in mislim, da to tudi ni neka izjema v tej sezoni, ampak kaže v strani napredek pri metu za tri iz sezone v sezono in kot neka sekundarna ball handling opcija, ki lahko igra obrambo na ena, dve in morda tudi tri, in organizirana pa, če Luko podvajajo, zelo zanimiv igralec bi lahko bil Lonzo Ball v Dallasu, ampak tako kot smo že rekli za Dallas, manjkajo piki, New Orleans bo želel pike za Lonza Balla in tukaj kakšnih večjih realnih menjav, morda za Lonzovega soigralca JJ Redika bi lahko Dallas izpeljal menjavo, še eno ime se bova počasi zaključila, da ne bova predolga, ampak še eno ime, ki se je povezovalo z Dallasom in ki je tudi na voljo, še en igralec Orlando Magicov poleg Aarona Gordona, Evan Fournier. Nekaj se govorilo tudi o Nikoli Vučeviču, verjetno glede na to, da tudi oni razmišljajo o nekem rebuildu,
če bodo tradali Aarona Gordona in Evana Fournierja, bo prej ali slej tradan tudi Nikola Vučević. Ko govorimo o igralcih, ki bi dobro sodili v postavo Dallasa, ne samo Aaron Gordon, tudi Evan Fournier in Nikola Vučević bi odlično sodila v Dallas, sicer Nikola Vučević verjetno s Porzingisom ne najbolje, bi pa jaz osebno raje imel Nikola Vučevića kot centra, kot pa Porzingisa sedaj, ne vem, kakšno je tvoje mnenje o tem, ampak Evan Fournier, že spet, tudi pri njemu dvomim, da bi Dallas lahko spravil skupaj dovolj dobro ponudbo, sicer imajo igralce na dobrih pogodbah, solidne igralce na solidnih pogodbah ali pa celo dobre igralce, kot je TJ, ki je recimo dober igralec, nadpovprečen igralec, ne ravno precej nadpovprečen, imamo recimo malce nadpovprečen lige in na iztekajoči pogodbi. Takega igralca na taki pogodbi si želi precej ekip, tudi Bransona, Kleberja, ki so ga recimo ponudili za Johna Collinsa, si želijo ekipe, vendar tukaj bi bilo treba te ponudbe oplemeniti čez kakšnimi piki, tako da ja, je Dallas res zelo limitiran tukaj. No in če govorimo o realnih igralcih, ki se lahko znajdejo čez nekaj ur v Dallasu, bi lahko omenili še Rishona Holmesa, to je en takšen center. Če se predstavljate, kako bi izgledal Willie Cauley Stein, če bi izpolnil svoj potencial, nekaj podobnega. Rishon Holmes je neka verzija Dwight Powella, ogromna energija ima, visok je, takšen precej suhec, malo spominja ravno na Willie Cauley Steina, zato sem ga omenil. Odlično se odvaja in po bloku prodira pod koš, to je to, kar Luka rabi in kar mu Dwight Powell v tem trenutku žal ne more več ponuditi zaradi tiste poškodbe Hilove tetive. In kar rabi Dallas, seveda. In kar rabi Dallas, seveda. Sacramento ni še čisto siguran, da bi ga tradal ali ne, je na zelo dobri pogodbi, torej 5 milijonov ima do konca sezone, bo pa verjetno dobil precej več v novi pogodbi. Dajmo reči, da je Holmes malenko slabši Clint Capela, ki pa ima pogodbo, mislim, na slabih 20 milijonov. Tako da, če njega uspe dobi Dallas, bi ta menjalna tržnica zame bila uspešna za Dallas. Se strinjam, raje bi imel Rishona Holmesa kot pa Andreja Drummonda, mislim, da bi precej bolje sodil v to postavo Dallasa, če bi Dallas dobil JJ Redika pa Rishona Holmesa v tem trade deadlineu, bi jaz to imel za uspešen trade deadline. Dva roleplayerja, ki bi zapolnila nekatere pomankljivosti v ekipi. Poleg Rishona Holmesa je v vrstah Sacramenta na voljo, se zdi, da je na voljo tudi Harrison Barnes, za njega se najbolj zanimajo v Bostonu. Ampak Marko, mislim, da je to to, da ne bova predolga, ko sem dejal, analiza tudi po tem trade deadlineu, bi še kaj dodal za konec. Ja, želel bi dodati samo to, da mislim, da bo ta trade deadline kar živahen, še posebej, če pogledaš, kako skupaj so ekipe v zahodni in vzhodni konferenci nekje od 3. do 7. 8. mesta, vse si želijo kakšne ukrepitve, ki bi jih oddaljile od tistega 7. mesta, ki peljejo v play-in tournament pred play-offi. Zato mislim, da bo ta podcast, ki ga misliš posneti po trade deadlineu, precej zanimiv. Upajmo, najlepša hvala, Marko, da si lahko zdaj vzel nekaj časa in ja, se kmalu zopet slišiva, Anada. Ja, se slišimo. Hvala še enkrat poslušalcem, da ste nas izbrali in nas poslušali in se slišimo. Adio. In hvala za vsako šeček in naročnino. Hvala te, Marko, še enkrat. Živjo, čau.